Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Nedelja, 3. oktober je in pestra noč je verjetno za vami, saj so se sproščala podzavestna hrepenenja, ki vam lahko zaznamujejo celoten dan. Imeli boste možnost spoznati nekatere svoje omejitve ter urediti čustva, tudi sanjarenja ali hrepenenja v smiselno obliko, da vas to ne bo več bremenilo. Ljubezen vam bo odpirala možnosti, na vas pa je, da zberete pogum in ji sledite. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, levi, device in ribe. Pa srečno!